En lep dober večer voščim v Kuharjevi dvorani Koroške osrednje knjižnice. Nocoj smo se tu zbrali, ker gostimo doktorja Bojana Dobovška in radi bi kaj več slišali o njegovi zadnji knjigi Peta veja oblasti in avtorju še posebej en lep pozdrav. Seveda gospoda Dobovška poznamo, če lahko tako rečem, zelo dobro z malih ekranov, sicer pa je po osnovni izobrazbi pravnik, doktor z področja, bom rekla, politoloških znanosti, je redni profesor z področja kriminologije na Fakulteti za varnostne vede Univerze v Mariboru. Sicer pa je tudi vodja poslanske skupine nepovezanih poslancev v Državnem zboru. Podpisan je pa seveda tudi pod več drugih publikacij, predvsem, ki govorijo o korupciji v javni upravi, gospodarstvu, v tranziciji, o kriminaliteti, kibernetski kriminaliteti, potem tudi kriminaliteti v povezavi z umetninami, potem tudi praktikum kazenskega materialnega prava za študente in prav gotovo še veliko drugih del. Sicer pa verjamem, da nas nocoj čaka en tak zanimiv večer, na katerem bomo, tako sva tudi uvodoma dorekla, možno seveda tudi bo možen čas za vaša vprašanja, še za kakšno debato. Skratka, gospod Dobovšek, predajamo besedo. Hvala lep, dobro večer vsem skupaj, hvala za povabilo. Z veseljem sem se odzval povabilo, tukaj sem vedno dobro sprejet. Zakaj ta knjiga in zakaj sploh predstavitev? Gre za to, da, kot je bilo že uvodoma povedano, sem bil profesor na fakulteti, razvijal sem področje kriminalistike, organizirane kriminalitete, finančne kriminalitete, korupcije. Veliko knjig izdal v tujini, predvsem zadnje v Ameriki. K tej knjigi me je spodbudila ena zadeva, in sicer 10 let nazaj sem prvič pisal o neformalnih mrežah v Sloveniji. Napisal članek, kako te mreže obvladujejo Slovenijo in se skrivajo v ozadju, vendar ta članek ni bil objavljen v Sloveniji, zato sem ga napisal v angleščini. Ga objavil v Angliji in dobil nagrado za najbolj priporočljiv članek pred 10 leti v tujini. Potem sem še razvijal to idejo in nekako sem ocenil, da v danem trenutku je najbolje, da te tematike ogledajo ljud sveta tudi pri nas, zato je nastala ta knjiga. Kot veste, sem bil v stroki prepoznan po tem, da sem eden prvih opisoval tovrstno kriminaliteto in korupcijo v Sloveniji, pa tudi na Balkanu. In odločil sem se na podlagi vsega, da lahko samo določene korake naredim kot profesor, več se da pa storiti v politiki. Zato sem se pred leti pridružil skupini, ustanovili smo stranko in šli v politiko. Jaz na tej poti še vedno vztrajam, zato da nekaj premaknemo na bolje, predvsem za naše otroke. To je moj tisti osnovni cilj, ki me vodi v politiko. Ugotovil pa sem, da se da storiti v politiki največ in edino v izvršni veji oblasti, se pravi v vladi, in to je moj cilj, se pravi, da gremo po vrsti sprememb, ki jih Slovenija pričakuje. Zakaj ta knjiga in kaj obdeluje? Obdeluje to mojo osnovno idejo, da poleg normalne oblasti, ki jo ima vlada, vlada ima v državi oblast in moč, smo ugotovili, da moč prehaja iz vlade nekam zadaj, v neke nedoločljive skupine ljudi, ki obvladujejo vlado. In skozi raziskave smo ugotovili, kar se v Sloveniji tudi potrjuje, da obstajajo številne neformalne mreže v obliki multinacionalk, bančnikov
in pa seveda stanovskih druženj, kot so nekateri odvetniki, gradbeniki in tudi ostali, vezani na politiko, politične stranke, pa tudi na cerkev in homoseksualci, še posebej izpostavljeni v Sloveniji. In videli smo, da te skupine v bistvu obvladujejo Slovenijo. In zakaj so skriti zadaj? Zato, ker tisti, ki je v politiki, v parlamentu ali v vladi, mora povedati, koliko premoženja ima, kako ga je pridobil, tisti, ki so pa zadaj, pa jim to ni treba. In jim je lažje obvladovati te, ki so v politiki in ostati zadaj in pridobivati denar. Kaj je glavno gonilo? Glavno gonilo je, da obvladuješ državne institucije. Kako jih obvladuješ? Gotovili smo, da preko kadrovanja. Bistvo si je podrediti vlado, ker vlada kadruje vse najbolj pomembne pozicije v Sloveniji. Če pogledamo, kako upravljamo Slovenijo z denarjem, ki se tiska sedaj v Evropi, monetarne politike nimamo več. Davčne politike tudi v bistvu nimamo veliko, kajti zniževanje davkov ne pripelje nikamor, ker potem gre ena država lahko še nižje z davki. In ugotovili smo, da državo lahko upravljaš edino preko državnega premoženja. Tega državnega premoženja nam je po privatizaciji, ki je šla tudi svojo pot, jaz pravim, da je veliko bilo storjenih napak, ampak tega premoženja še okrog 15 do 20 milijard. In to premoženje je v SDH-ju, se pravi družba, ki upravlja državno premoženje, v tako imenovani slabi banki, ki smo jo ustanovili potem, ko je bila storjena bančna luknja, smo ustanovili slabo banko, na katero smo prenesli vse slabe kredite. In pa tretji steber je pa steber bodočega demografskega sklada, ki ga zaenkrat tvori KAD in Modra zavarovalnica, kjer pa so v bistvu vse naše pokojnine. In bistvo je, kdo vodi te tri institucije. Kot vidite, če spremljate medije, poteka bitka za nadzornike in pa upravo SDH-ja, za vodilne pozicije v DUTB-ju in pa ta novo ustanovljeni demografski sklad, ki se šele pripravlja, pa že kar nekaj ljudi kandidira za to mesto, od bivšega premijera Ropa, pa Cvikla in ostali. Se pravi, to so, morate vedeti, zelo dobre pozicije, službe, ki so zelo dobro plačane in zato takšna bitka, v bistvu pa je, da upravljajo z našim premoženjem. In če ga bodo slabo upravljali, kot vidimo, zelo poceni prodajajo naša podjetja, potem ne bo denarja za pokojnine, za zdravstvo in za vse ostalo. In tukaj je bistvo problema. In s tem sem se jaz vse skozi ukvarjal, kako transparentno upravljati naše premoženje, kako transparentno kadrovati ljudi in kako jih nadzorovati. Če pogledate zadnje primere, jaz sem opozoril v parlamentu že pred enim letom, da nadzorniki, ki so bili takrat imenovani v SDH, ne izpolnjujejo pogojev za zasedbo mesta. Kljub temu so te nadzorniki zasedli mesta in upravljali z našim premoženjem, kot ste videli in kot so upravljali. Problem trenutni Cimos, na primer. In sedaj vidimo, da v bistvu te ljudje niso imeli zgrajene kariere. Če bi imeli zgrajeno kariero, potem bi ta podjetja lahko vodili. So pa bili samo orodje v rokah tistih, ki so jih nastavili. In na te probleme sem se skozi opozarjal. Jaz sem se veliko ukvarjal, kako te probleme presežiti. Jaz sem dejal, da na 3 nivojih. Eno je seveda policija in tožilstvo. Oni lahko dosežejo le določen del teh ljudi, kajti moramo vedeti, da vse, kar so te ljudje storili, niso kazniva dejanja. Ker se je dogajal še en moment, da zakonodaja, ki je bila sprejemana, je bila sprejeta tako, da nekatere zadeve niso kazniva dejanja. Policija in tožilstvo se ukvarjata samo z vrhom ledene gore, samo s kaznivimi dejanji, ki jih je pa seveda zelo težko dokazati ob vseh problemih, ki jih imamo tudi na sodišču in kadrovanju na sodiščih. Drugi nivo so finančne institucije. Če smo dejali, da te neformalne mreže upravljajo s premoženjem in s financami in glavni problem bančna luknja,
bi to morale nadzorovati finančne institucije, kot so Računsko sodišče, kot je davčna služba, kot so razni uradi, Urad za preprečevanje pranja denarja, Agencija za nadzor trga vrednostnih papirjev in ostali. Vendar te niso opravili svoje funkcije. Glavna napaka po moje bila, ko smo ob osamosvojitvi ukinili službo družbenega knjigovodstva, ki je nadziralo celoten plačilni promet in se je to razpršilo ravno zato, da je privatizacija šla v tej smeri, kot se je zgodila. Prav na tem nivoju finančnih institucij bi bilo potrebno slediti premoženju in pa uporaba, kar je možno, obrnenega dokaznega bremena, da mora človek dokazati, od kje mu premoženje. Seveda beg premoženja v tujino, v davčne oaze, kjer te ljudje skrivajo svoje premoženje. In kaj ostane potem na tretjem nivoju? Če nismo bili uspešni s policijo in tožilstvom, če niso bile uspešne finančne institucije, so uspešni lahko pravi preiskovalni novinarji ali pa nevladne organizacije, civilna družba in pa posamezniki, kot sem tudi jaz, ki opozarjajo na napake in skušajo doseči spremembe. Prav, treba je razkriti delo teh ljudi, jih obelodaniti, ko me kakšen kaj vpraša, 10 let nazaj teh imen o neformalnih mrežah še ni bilo in kdo stoji zadaj. Danes o tem že govorimo, danes lahko berete časopise in te ljudje so vedno bolj razkriti. In jaz si to štejem za uspeh, kajti če ne bi začel o tem govoriti že 10 let nazaj, danes bi bili še vedno na tisti stopni tam nekje pred 10 leti. Sprav, razkriti te ljudi in kaj je cilj, da ko so razkriti, da ne morejo več delovati in da njihovi predstavniki ne dobijo volje ljudstva, da zasedejo te pozicije. Se pravi, na prvem nivoju policija in tožilstvo je kazen zapor, na drugem nivoju finančne institucije je kazen odvzem premoženja, na tretjem nivoju pač v zapor ne morejo iti, ker to, kar so storili, ni kaznivo dejanje. Denar imajo dobro skrit v tujini, se pravi, edina kazen je, da jih ne izvolimo na te položaje in da njihovi predstavniki ne morejo zasesti vodilnih funkcij v državi. Se pravi, to je tisti odgovor. Mi smo v fazi, ko bi s sledenjem premoženja in obrnjenim dokaznim bremenom lahko veliko teh zadev razkrili. Zdaj, kaj je z mediji? Ugotavljamo, da tudi mediji kot četrta veja oblasti niso neodvisni, ker recimo, če vzamete nacionalko, kdo imenuje vodilne funkcije na nacionalni televiziji? Ravno vlada. In vlada lahko dirigira, kako in kaj, katera oddaja bo kdaj na televiziji in kdo bo gost na kakšni oddaji. Kaj potem s privatnimi mediji? Privatni medije pa smo ugotovili ena zelo prikrita zadeva in sicer, da privatni mediji so v večini odvisni od reklam, največ reklam pa dajo ravno ta podjetja, ki so v državni lasti, se pravi v lasti SDH, DUTB in pa KADA ter Modre zavarovalnice. In ti diktirajo, kaj se bo v teh medijih poročalo. Se pravi, mediji niso tako neodvisni, še več dogaja se, da so novinarji vedno bolj izpostavljeni pritiskom, kajti njihova zaposlitev ni za nedoločen čas, ampak so na pogodbenem delovnem razmerju in se jim naroči, kaj morajo pisati, ne pa da bi preiskovali. Preiskovalno novinarstvo zelo drago stane. Jaz sem imel to srečo, da sem v Nemčiji, ko sem študiral na univerzi v Würzburgu, moj postdoktorski raziskovalni študij, se veliko ukvarjal tudi s preiskovalnim novinarstvom, predaval nemškim novinarjem in moram reči, da žal največ mrtvih novinarjev ni tistih, ki so poročali iz Afganistana, temveč tistih, ki so poročali o velikih korupcijskih zgodbah. Tako da je to po eni strani tudi zelo nevaren poklic. Kaj se dogaja potem s to peto vejo oblasti? Jaz sem to, kot sem dejal, že pred 10 leti prvič objavil v tujini, to idejo razvijal naprej in vidimo, da to peto vejo oblasti tvorijo ravno te ljudje, ki so skriti v ozadju. Seveda za svoje delo uporabljajo največje strokovnjake z področja financ in tudi ostale, ki jih lahko dobro plačajo,
tako da namesto njih in za njih opravijo tak posel. Največ posla zadnje čase ugotavljamo se skriva v svetovalnih pogodbah. Vidimo, da tudi ministrstva, ki bi morala opraviti neko delo, imajo veliko svetovalnih pogodb, pod katerimi se da veliko skriti, pač ne vemo, kaj se je točno opravilo, kakšen je tok denarja. Tako da je to v Sloveniji velik problem in ta problem sem skušal jaz razkriti. Ko sem bil v Komisiji za preprečevanje korupcije, to je bila tista prva komisija, ki je bila pogoj, da je Slovenija vstopila v Evropsko unijo, sem bil takrat predstavnik sodne veje oblasti, poleg svojega dela na fakulteti. Smo se največ ukvarjali ne s tisto korupcijo modre kuverte, pa tisto, ko podkupiš nekoga, ne, ampak z veliko korupcijo. In sicer s tem, da smo razkrivali konflikte interesov, ko ima določeni ljudje več funkcij, pa sami sebe nadzorujejo ali pa tudi rotirajo z enega položaja na drug položaj. Potem smo se veliko ukvarjali z sistemsko korupcijo, ki v Sloveniji kot takšna obstaja že dalj časa, mi smo jo tudi kot prvi pred leti priznali. Potem smo izpostavili problem rotirajočih vrat, ko določeni ljudje rotirajo iz politike v gospodarstvo, iz gospodarstva v politiko in povsod v interesu te mreže, ki jih iz ozadja premika po teh položajih. Seveda nikoli ne izdajo teh svojih zvez in skrivnosti, kajti če bi jih izdali, bi izgubili to možnost rotacije in bi izgubili službo. Zato so tiho in opravijo posel za mrežo, ki jih nekako vodi. To so te glavni problemi, s katerimi sem se ukvarjal in sem skušal v knjigi lepo predstaviti, da pa je tudi drugo moje delo zajeto, je v knjigi dodanih še par poglavij. Eno poglavje umetnost in kriminaliteta. Jaz sem v mladosti se veliko ukvarjal s pleskarstvom, z restauracijo, fresk in podobnim, tako da ugotavljamo, da tudi na tem področju umetnin, smo v eni lepi dvorani, kjer imate polno slik, smo se ukvarjali zelo veliko s ponaredki. Veste, ko je ta bančni balon počel, so ljudje iskali druge priložnosti za naložbe svojega denarja v zlato, diamante, pa tudi slike. Potem smo ugotavljali, da je veliko ponaredkov in da veliko goljufij tudi na tem področju in zato tudi ta tematika predstavljena v knjigi. Jaz sem dejal, da bodočnost Slovenije je na naravnih virih, Slovenija mora biti ekološko usmerjena in imamo vode, les in turizem, zato je eno poglavje namenjeno ekologiji in vsemu, kar se dogaja v ekologiji, sprav velik problem TEŠ6, onesnaženje zraka, kupovanje kuponov, kaj je s premogom, kaj je z našim premogom, kaj je z nakupovanjem indonezijskega premoga, kaj je z našim lesom, zakaj gozdovi odmirajo, kaj se bo v bodočnosti dogodilo v Sloveniji, ali bo prišlo do golosekov, kot smo priča v baltskih državah. Prav to je kar velik problem in je eno poglavje namenjeno ekologiji, drugo poglavje pa turizmu. Slovenija ima perspektivo kot varna turistična destinacija, imamo naravne danosti, gore, morje, zdravilišča in tukaj so te multiplikativni učinki, ki jih lahko dosežemo. Seveda, poleg tega tudi poglavje o preiskovalnem novinarstvu, ker sem dejal, da sem to z veseljem predaval v Nemčiji, in sicer razložitev same dejavnosti in pa napotke preiskovalnim novinarjem. In pa seveda za konec še par zadev o tem, kaj in kako v bodoče, kaj je na mladih, tako imenovana milenijska generacija, informacijska družba, temu lahko namenimo kar veliko prostora. Tista dodana vrednost Slovenije je, da imamo veliko mladih, ki so zelo dobro izobraženi in prav ta milenijska generacija, podprta z informacijsko družbo, lahko tvori neko dodano vrednost v Sloveniji. Se pravi, vse
to skupaj sem združil v knjigi, tako da vsak lahko najde vsaj en del, ki ga zanima, pa nek del prebere bolj poglobljeno, nek del manj poglobljeno. Napisana je zelo poljudno, ni tako v znanstvenem nivoju. Najbolj težak je seveda tisti del, eno poglavje, ki je namenjeno finančni krizi in finančni kriminaliteti. Jaz pravim, da tisto, kar nas je doletelo pred leti, ko so dejali, da smo bili priča finančni krizi. Jaz pravim, da kriza je izmišljen termin za to, da tisti, ki so to storili, v bistvu so storili kazniva dejanja finančne kriminalitete, so dejali, da je to nekaj nadnaravnega, kot cunami, potres ali kaj, zato da ne odgovarjajo. Prav, ta del je malo teže opisan, je pa tukaj zelo približan bralcu in je povzetek ene knjige, ki smo jo izdali v Združenih državah Amerike, kjer je kriza nastala kot kritiko do te krize in seveda nakazali možne rešitve, da do podobnih situacij ne bi več prišlo. Seveda vse skupaj apliciram na slovenski prostor, je pa tako, da ko se knjigo prebere, potem je dobro se pogovoriti s prijatelji in razpravljati o temah in pa kombinirati z dnevnim dogajanjem, da vidimo, kaj se dogaja v Sloveniji, kaj se dogaja na področju kadrovanja na ključne institucije, kakšne politike se dogajajo in pa kateri ljudje vodijo državo in da se vprašamo, ali vodijo državo v svojo korist ali v korist ljudi, ki naj bi jih zastopali. Morate pa vedeti, da mi smo zgodovinsko obremenjeni z korupcijskimi in drugovrstnimi finančnimi malverzacijami. Če pogledamo samo nacionalnega junaka Martina Krpana, ki je tovoril belo snov po tudi takrat že enem delu balkanske poti, se ta bela snov se je malo spremenila, ne? In to je naš nacionalni junak, še več, on je dobil edini dovoljenje od cesarja, da je to lahko delo. Ne? In tukaj je ta navezava na politiko, ki jo imamo tudi danes. Ne? Sprav, dobiti dovoljenje od državo, da imaš monopol in da edini ti lahko to delaš. Sprav, teh naših, zdaj, ko smo v knjižnici, teh naših zgodbah se lahko marsikaj naučimo od naših pisateljev. Problemi so še vedno isti, od Cankarja do vseh pisateljev, samo aplicirati jih moramo na današnje stanje. Jaz bi imel toliko za uvod, pa bi zdaj prepustil vam čas za vprašanja, če pa nam boste sprašvali, bom pa še kaj povedal. Zdaj, ponovno prihajaš tudi iz zakonodajne veje oblasti. Sokrat pa že rekel, družba, ki je preveč normirana z zakonodajo, vodi v kaos. In pri nas se je točno to zgodilo, da gremo z ene zakonodaje v drugo in prav s tem se trudimo, da tiste dejavnike v družbi, ki ustvarjajo to negativno klimo, na nek način rešujemo iz zakonodajnih vrzeli oziroma iz zakonodajnih sankcij, ki so pripravljene prav za njih. Druga stvar, ki si jo omenil, me zanima, govorimo o preiskovalnem novinarstvu, ampak tendenca danes v družbi in v svetu je popolnoma druge. Gre da ne govorimo o kibernetskem kriminalu, govorimo o deplasiranju resnice v družbo in s tem ustvarjanje popolnoma dejanskega stanja, kot pa je v družbi. Tu me malo zanima, s katerimi metodami, s katerimi ukrepi vzpostaviti spet neko družbeno klimo, v kateri smo mi nekoč živeli, kjer je bilo tovarištvo, prijateljstvo, resnica, odnos sočloveka že uveljavljen. Danes je to vse porušeno in kjerkoli in kamorkoli prideš, je bistvo denar, kot smo slišali, in povezave. Mi poznamo 3 brate, ki obvladujejo, pa en bankir, pa en
župnik pa še tretji. Ne. To so trije glavni, ki imajo vse niti v svojih rokah. Prav je, da se začne o tej govoriti, ampak te so že 25 let na sceni, pa se še eno ni las skrivil. Tako da predolgo traja vse skupaj. Ja, te zadeve res predolgo trajajo in jaz mislim, da se družba mora prebuditi. Mi smo žal po osamosvojitvi prevzeli ene nove vrednote, kako obogateti na čim hitrejši način, pa kakorkoli. Ne. Prav, to je narobe. Zdaj, kar se tiče zakonodaje, jaz opozarjam in opažam dva fenomena. Ne. Mi smo šli v prenormiranje, preveč zakonov smo sprejeli in dejali, vse se bo rešili zakoni. Ne, jaz sem dejal, da imamo večino zakonov dobrih, samo ne izvršujemo jih. Tukaj imajo dobršen del odgovornosti tudi sodišča, ker zahtevajo preveč nekega dokazovanja na sodiščih. Ne. Se pravi, ta sodna praksa gre povsem v narobno smer. Se pravi, preveč zakonov mogoče slediti tem modelom, ki so jih vzpostavili v neki državi, da sprejmemo nov zakon, ampak če ob tem ukinemo dva. Ne. Se pravi, manj zakonov, pa ne toliko dorečeno napisane, ampak abstraktne norme, ki se jih, v bistvu je pa izvajanje in razlaganje teh abstraktnih norm. Jaz kot pravnik, ko sem študiral pred tolikimi leti, so nas učili razlaganje abstraktne norme, konkretno stvar moraš podrediti te abstraktne norme. Ne. Zdaj pa mi pa vse preveč konkretiziramo in pri tem seveda nastajajo praznine, ki pa jih odvetniki znajo izkoristiti. Druga zadeva je potem, ki je pa opazna, da zakoni ne nastajajo več v parlamentu ali pa v ministrstvih, ampak da nastajajo zunaj uradnih institucij, to so ponovadi te svetovalne pogodbe, svetovalci, in opazili smo, ravno med privatizacijo, pa je to tudi zakonodaja glede stečaja in podobna zakonodaja, da so isti ljudje napisali zakon zunaj ministrstva in zunaj parlamenta, dobili denar za to, ko so ga napisali, potem so ga razlagali, dobili denar za razlage in potem so še branili ljudi pred sodiščem, ker so točno vedeli, kje v zakonu so praznine. Se pravi, na to smo opozarjali, vendar žal se je zgodilo nekaj, da tisti, ki so bili na oblasti, morate vedeti, da v vladi so ponovadi vodje političnih strank in kakorkoli se oni odločijo, tako v parlamentu glasujejo. Parlament je izgubil tisto svojo funkcijo, da bi izglasoval zakone in nadzoroval vlado. V bistvu vlada obvladuje parlament in parlament slepo dviga roke, kot mu naložila vlada. Zdaj tudi vlada ni kreirala teh zakonov, ampak so bili to tisti nekje zunaj. Ne. Zato tak zakon pride do vlade, vlada ga potrdi, pošlje v parlament in zadeva je potrjena. Kakorkoli civilna družba in ostali, ki opozarjajo na napake, pa opozicija, pač v parlamentu je žal tako, jaz sem zdaj to spoznal, ker sem par let v parlamentu, ne glede kakšne pripombe imamo strani opozicije, koalicija se že prej dogovori, kako bodo glasovali, ne glede, če so rešitve slabe. Prav, dati položaj parlamentu nazaj in pa, da zakoni nastajajo znotraj teh institucij in se izvršujejo. To so te poglavitni problemi, na katere se vedno bolj opozarja. In jaz mislim, da žal gre pa počast, kot ste rekli. Kar se pa tiče preiskovalnih novinarjev, pa pravilno ugotavljate, da pri nas pravih preiskovalnih novinarjev skoraj ni, da so posamezni poizkusi, da ni po eni strani dovolj denarja, po drugi strani se pa preveč obvladuje novinarje in sedaj poteka bitka med dvoje vrste novinarjev. Novinarji so na Fakulteti za družbene vede razvili dve smeri. Eno je PR, se pravi tiste vrste novinarstvo, komuniciranje z javnostmi, to so novinari v službi vladnih institucij in pa novinari, ki so v medijih, v časopisih in televiziji. In zdaj tisti, ki so v službi vlade, so ponovadi dobro plačani in jim vlada da neke informacije, no oni jih prečistijo in objavijo tisto, kar se dobro sliši, kar pa ni dobro, pa skrijejo. Na drugi strani imate pa novinarje,
ki so slabo plačani v časopisih in druge in skušajo do pravih informacij priti. Vendar dostikrat do teh informacij ne pride, če pa že pride, jih pa mogoče urednik noče objaviti. Danes imamo bitko med PR-ovci in pa pravimi preiskovalnimi novinarji. S tem, da eni so dobro plačani in podprti z informacijami, drugi so pa slabo plačani. Zato se saj ta trend, ki sem ga jaz v tujini proučeval, pa s kolegi veliko pogovarjal, vedno bolj je prisotno internetno novinarstvo, blogi in ostale internetne strani, kjer pa se da kaj objaviti. Sam ne dosežemo žal takšne publike, kot je, in pa seveda to, kar je tukaj prisotno, lokalna televizija. Se pravi, te lokalne manjše televizije so bolj neodvisne, kot pa so to velike medijske hiše. In obvladovanje medijskega prostora je vedno bolj pomembno. Jaz sem že večkrat opozoril, da tisti, ki je na oblasti, namesto da zaposli PR-ovce, ne zaposli strokovnjake, da bodo izvedli delo. Žal se vlada poslužuje tega, da vedno več strokovnjakov za krizno komuniciranje zaposluje. Zdaj ima že vsak minister ne vem koliko teh strokovnjakov za krizno komuniciranje. Ni važno, kaj smo sprejeli, kaj se je zgodilo, važno je, kako bomo to predstavili javnosti. To je odgovor vlade. Se pravi, ne zdaj, kaj smo naredili, kako bo to predstavljeno. V bistvu sem jaz pri novinarjih vedno zasledoval resnico, ker pravijo, da novinar mora slediti cilju, da zasleduje, kaj je v družbi koristno in kaj je koristno za družbo. Jaz pravim, da mora pisati samo resnico in dati možnost vsem, da se izjasni. Prav ste pravilno izpostavili oba problema, nastanje zakonov in pa to novinarstvo. Še kakšno mnenje? Lahko tudi z drugih tematik, lahko tudi vsakodnevne tematike, ki se tičejo v parlamentu, dobimo vsak dan polno problemov ljudi, od šolstva do cest, do železnic, vsega. Jaz gledam na tole tretjo razvojno os zelo pragmatično. Kakorkoli že je prepozno, ampak če začnemo gradnjo, je bistvo multiplikativnih učinkov. Kar pomeni, ko se gradnja enkrat začne, potem imamo učinke od prevoznikov do gradbenikov, pa seveda se naveže pol tudi vse ostalo, od trgovine do gostinstva do vsega. Zdaj, izgovarjanje pa te podvariante, ki so v igri, je odvisno, katera politična opcija je na oblasti, smo videli. Ampak nekaj pa je gotovo. Do Velenja pa, če bi bila volja, kot jo izražajo, bi pa že lahko bilo zgrajena. Saj en del bi lahko naredila. Pa niti to niso. Zakaj se zaustavlja ta del, če pa imamo problem od Velenja pa do Celja ali pa tam prek Polzele. Ampak mi bi do Velenja že lahko prišli. Se pravi, to je samo zavlačevanje in odlaganje problema v prihodnost. Zdaj opažamo, da tako ta regija kot tista regija na koncu te tretje razvojne vsi Bela krajina sta najbolj zapostavljeni trenutno. To, kar se je dogodilo z Lendava, pa to, kar smo povezali, se je zadeva odprla in promet je stekel, trgovina je stekla in bili so te pozitivni učinki. Se pravi, zdaj tukaj bi se že dalo delati, ampak ne vem, zaustavljajo pod pretvezo, da jim je glavni problem tisto odsek Velenje pa naprej. Ampak do Velenja je pa zadeva čista, tako da tisti del bi pa se lahko že zdavnaj začel. Tretja razvojna os je začel Stane Kavčič leta 1974 v drugem tiru in tretji bomo Luke Koper. Se pravi, v socialističnem času so naši voditelji že znali pametno razmišljati, pa se od takrat do danes še ni nič spremenilo. Problem je v tem, da je tretja razvojna os za Koroško pomembna, ker med 12 statističnimi regijami
Koroška med prvimi 6, ki ustvarjajo dobiček v državi. Se pravi, da polnijo proračun državni. In zakaj tu ni sredstva za to, da bi se cesta naredila, ker je ogromno družb, ki delajo in izvažajo v 74 držav sveta, evropske, koroške družbe. Tu je samo malo za intermezzo zraven, za tretjo razvojno. Zanima me pa še ena stvar, zakaj ni volje v tej politični nomenklaturi v državi, da se spremeni volilni sistem in na državnem in na lokalnem nivoju. Samo omenjaš skozi mreže. Mreže so najprej ustvarjene na lokalnem nivoju. In tisto, kar je na lokalnem nivoju mreženje, se prenaša na državni nivo in potem se prepleta. Eni grejo gor in drugi nazaj. To je skozi kroženje teh posameznikov. Zakaj ne naredimo, na primer, volilni sistem, da je lahko župan 2 mandata, 4 leta plus 4 leta in potem za 4 leta zgine. Ne more več biti. Lahko pa spet kandidira v naslednjem obdobju, ampak v tem času se bo razreševalo, ker vidimo, da je ogromno korupcije na lokalnem nivoju. In v teh 4-letnem obdobju se bo ugotavljalo, katere povezave so bile tiste hibridne, ki so iz žepa vlekle denar davkoplačevalcem, pa je šlo za popolnoma druge namene, kot pa naj bi bil po zakonu o lokalni samoupravi uporabljen. In isto za državni nivo. Zakaj ne gremo po nemškem sistemu, kjer bo polovica parlamentarcev izvoljenih iz ljudstva, pa najbolj strankarskih list. To meni je logično. In potem pridejo ljudje v parlament, ki osnovne šole nimajo dokončane. In taki sprejemajo zakonodajo, ki ne ločijo zrno od plevela, tihega družbenika od komanditarja ali karkoli. To je tisto, kar je skregano z logiko, ker včasih smo v parlament nominirali ljudi, ki so imeli veliko znanja in vedenja in ki so lahko odločali meritorno o stvarih, ki so bile na dnevnem redu. Danes se bo dogajalo celo tako, da so v parlamentu ljudje, ki berejo zgodbe, ki so šele čez mesec dni na vrsti, na rednih sejah. Tu je žalostne zgodbe imamo danes. Kaj se da tu spremeniti? Tu je najprej, po mojem, tista družbena vloga nas posameznikov, ki moramo tudi, da pridejo na te odločujoče funkcije ljudje, ki se ne bojijo, ker danes je žal že v lokalnem okolju je frajer tisti, ki se upa oporekati, pa nekaj na glas povedati. Ker vsi vidijo pa slišijo, pa ne upajo na glas povedati, da se narobe dogaja. To je del, smo pripeljali ta družbena razmerja. Ja, civilna družba se mora vsekakor prebuditi, samo zdaj v tem času vidimo, da ljudi zelo težko dobiš skupaj, sploh popoldan. Je pa res, da ni neke politične volje po spremembi sistema, zato ker takšen sistem, kot je stranke, zelo lahko obvladujejo poslance. Sploh tisti, ki je na vladi, in to jim zdaj jaz vidim trenutno odgovarja. Se pravi, lahko bi skozi manjše korake bi mogoče šlo. Prvo, kar bi lahko dosegli, pa ni bilo volje zdaj v parlamentu, saj preferenčni glas, da bi bil pri volitvah. Opažamo, povsod po svetu pa je bilo to pravilno izpostavljeno, da neodvisne liste in ostali na lokalnem nivoju imajo vedno večji uspeh. Se pravi, to bi bilo tista participacija tudi pol na višjih nivojih. Se pravi, ta fenomen je, ampak jaz mislim, da trenutna volja v parlamentu za neke spremembe takšne ni. Problem je v tem, ko se predlaga takšen zakon, se namenoma predlaga tako agresivno varianto, da nobeden ni potem za. Če bi šli po načelu majhnih korakov, bi majhen korak sprejeli. Se pravi, da bi najprej preferenčni glas, pa potem nekaj naprej, potem jaz mislim, da bi šlo. Zadnji zakoni, ki so bili v tej smeri predlagani, so pa pač zaobsegali tematiko preobsežno in potem se ni dosegli konsenza. In jaz pravim, da je bilo celo za nalašč najbrž tako predlagano, da potem ni prišlo do sprememb. Tudi glede županov, ko so bili razni predlogi in podobno.
Se pravi, ne gre se postopno in tisto, kar bi se lahko dosegli, ampak potem sprememba številnih členov ali pa celega zakona, kar pa potem ne dobi soglasja potrebnega. Pri teh zadevah pa moramo imeti 3/4 ustavno večino v bistvu in potem je zelo težko. Ja, in odgovarja tistim, ki so zdaj na oblasti, da kontrolirajo parlament. Še kakšno vprašanje? Lahko sem rekel tudi iz kakšne druge, če vas zanima ekologija, če vas zanima turizem, umetnost. Jaz sem imel celo eno predavanje, kako napisati kriminalistični roman, se pravi, tudi takšne tematike, zdaj, ko smo ravno v knjižnici. To je nekako v Sloveniji premalo se temu posvečamo. Skandinavci so veliko delali na tem, skandinavski kriminalistični roman je še posebej cenjen zadnje čase. Jaz bi vprašal, zakaj ni volje, da bi se naziv uvedel SDK, pa izvor premoženja, naprimer. To je ena taka osnovna stvar, ko se pa lahko takoj vidi, kdo, pri čem je, pa da se red naredi, ne? Ja. Kdo to zavira? Takrat so to sistemsko naredili zato, da se je lahko izvedla privatizacija in da se je ni dal kontrolirati. Funkcije so začele upravljati računsko sodišče, davčna služba, največji del pa so začele upravljati banke. Ne? In če še lahko združimo zdaj funkcije računskega sodišča, davčne službe pa to sodelovanje, je zelo velik problem dobiti vse tisto, kar je bilo prenešeno na banke. Zapravo tisto se pa ne da kontrolirati. In zato tega koraka v danih okoliščinah, jaz sem že to predlagal, pa nekako ni bilo volje, da bi se to vzpostavilo nazaj. Ne. Meni je nemogoče, da nek podjetje ne plačuje prispevkov, ne, kar se je v preteklosti dogajalo. Potem, ko gre človek v pokoj, pa vidi, da ni bilo nič plačano. Ne. To je, ne, če bi bil SDK, seveda tega ne bi bilo možno. Zdaj, nazaj vzpostaviti je težko, ampak jaz pravim, da je še vedno možno kot neka koordinacija teh organov, ki pa obstajajo, ne, da pa upravimo tudi tisti del plačilnega prometa preko bank, ampak da se to vse skupaj nadzoruje. Se pravi, v neki fazi bi bilo to možno in to je tudi del programa bodoče stranke, ki jo ustanavljamo, stranke Dobra država. Se pravi, ideja o finančni konsolidaciji, nadzoru finančnih tokov in sodelovanju teh organov v smislu bivšega SDK. Čisto isto nazaj se ne da več postaviti, ravno zaradi tega bančnega dela, ne, ampak to je ta osnovna ideja, slediti finančnim tokovom, tako doma kot v drugem koraku v tujini, pa poigravanje s to idejo, da bi zahtevali, da če ima kdo premoženje v tujini pod določenimi pogoji, če ga vrne, plača davek, se mu to oprosti. Ne, to so naredili v Italiji, to so naredili v Srbiji in dobili dobršen del denarja nazaj. Se pravi, to so te ideje, ki so pozitivne, ki imamo izkušnje iz tujine, za SDK imamo pa izkušnje iz preteklosti, seveda na novi platformi. Še jaz zelo težko spomnim kaj v tej knjigi, ker je nismo brali še. Bi pa v kontekstu tega, kar ste prej povedali, da to me morda zanima, morda preveč osebno, ampak mislim, da ni. V kontekstu, kar ste prej rekli okrog nove stranke, pa prejšnjih volitev. Ker vi vem, da ste bili zelo močni v varianti v stranki Modernega centra. Če bi kaj o tem povedali, pa kakšne so perspektive v bodočnosti? Morda nas tudi to malo zanima, ne? V redu. Ne, jaz to z veseljem povem. Glejte, jaz sem bil, kot sem že dejal na začetku, strokovnjak za to vrstna področja, s katerimi se ukvarjam, pa ki sem jih tudi danes prezentiral, vedno rad pomagal, predaval tožilcem, sodnikom, novinarjem, policistom in vsem ostalim.
in dejal, ja, pred pokojem bom šel pa še malo v politiko, ne. Potem v določenem trenutku, ko je šlo Sloveniji slabo v tistem obdobju krize, pa tudi, ko sem videl mojega sina pa sošolce, pa to brez neke perspektive. Za časa študija sem rekel, mogoče je pa čas, da gremo malo prej v politiko. Takrat smo se potem sestali, tisti najožji krog s Cerarjem, 15 je bilo na začetku in dejali, da bomo zastavili eno skupino, ki bo nastala mogoče politična stranka, če bodo okoliščine primerne. In začeli smo delati, začeli širiti skupino in potem delali program in vse ostalo, so nas pa volitve malo prehitele, ne. Volitve so bile prej, kot se je pa pričakovalo, čeprav smo bili v dobršni meri že pripravljeni. Mi smo zmagali na volitvah tako kot še nobeden do zdaj. Ljudem smo dali upanje, izbrali smo prave teme. Jaz moram reči, da sem se v skupini vse skozi zalagal za strokovnost, da bodo določene zadeve stekle, drugi so delali pač druge zadeve, zdaj za nazaj, ko opažam, so eni sam gledali, kako bodo gor zlezli, jaz sem pa gledal, da bomo res nekaj naredili, ne. Na dan volitev, ko so bili razglašeni rezultati, smo prišli v Unionsko dvorano, ženo sva prišla tja in ko so povedali rezultat, so začeli hoditi v dvorano določeni ljudje. Žena je rekla, kdo pa je to? Sem rekel, ne vem, prvič ga vidim. Kdo pa je to? Ne vem, prvič ga vidim. Rekla, kaj si pa ti 2 let hodil, a ne? Sem rekel, ja pa izvršnem odboru, vodilni smo mi smo vse pripravili, ne. In naslednje jutro so Petra Jamnikarja mu vzeli ključe, računalnik in vse, on je v bistvu človek, ki je postavil Drnovška, ki je bil na tistem prvem sestanku s Cerarjem. Ti smo bili prvi 3, prvih 5, ne. On je vse skupaj organiziral. So mu vzeli ključe, odstavili in ga nadomestil Erik Kopač. Potem je Cerar jutro dejal, jaz sem zmagal volitve, vse glasove smo dobili na moje ime in od zdaj naprej bom jaz vse urejal, vi pa imate tam ene postranske zadeve, pa sam čakajte, kaj bo ukazano. Jaz sem rekel, počak, mi smo rekli, da se bomo usedli za mizo in skupaj oblikovali ekipe in vse ostalo. Rekel, ne, jaz to imam zdaj, to je v mojih rokah, vi pa boste šli zdaj v parlament in bomo vam že povedali, kako bo tam delovali. Pol sva se midva še posebej usedla, sem rekel, da ne gre tako. Ne. In mi je razložil, da vidi mojo funkcijo v parlamentu, da bom nadzoroval poslance, kako bodo roko dvigovali. Sem rekel, tako se nismo zmenili in se ni dal z njim pogovoriti. Tako da sva tisto pot zaključila in zato sem jaz potem iz stranke izstopil pred lokalnimi volitvami, na kateri veste, da stranka ni dobila po tako veliki zmagi v Državnem zboru niti enega župana. Jevšek se je pol priključil šele v Murski Soboti, kjer ni bil del tega. In potem sem vztrajal še en čas v poslanski skupini, kajti poslanci so bili tudi zelo nezadovoljni s to vrstno politiko, ni bilo razprav, samo ukaz strani vlade in jaz sem mislil, da bom prepričal poslansko skupino, da bomo nekako začeli parirati vladi, da bomo ustvarili eno skupino pritiska, da stvar povrnemo v prave vode. Poslanci so bili sicer nezadovoljni, izražali nezadovoljstvo, samo potem, ko sem jaz kdaj kaj izpostavil, ni bilo nikjer nikogar, ne, čeprav so prej govorili, da ni prav. Ne. Potem je pa prišlo do tiste seje, ko se je imenoval nadzornike SDH-ja, za katere sem že dejal, da sem jaz ugotavljal, da ni, sve je bilo cel kup nepravilnosti že prej, ne. Ampak takrat sem pa jaz ocenil, da zdaj pa je res dosti in sem izstopil še iz poslanske skupine in začel samostojno pot. Tako da od takrat sem potem
se odločil, da izpostavljam problematike, vendar kot samostojen poslanec zelo težko deluješ v državnem zboru, ker nimaš pravice glasovanja na komisijah in odborih, dobiš manj informacij, na manj sestankov si vezan. Nekako po 2 mesecih je razpadla skupina Alenke Bratušek in po poslovniku državnega zbora, če se združijo 3 poslanci, ki v bistvu niso iz iste stranke, ne nič, se lahko združijo, da dobijo pravico do glasovanja, dobijo tajnico, dobijo fikus, dobijo pisarne, da sploh lahko začnejo delati. In mi smo se združili takrat zaradi tega, da smo sploh začeli delati. Nekateri so mislili, zdaj so pa Alenka Bratušek skupaj v eni stranki. Ne, mi smo se združili, da smo sploh lahko začeli delovati. In jaz sem potem potegnil Petra Jamnikarja, pa še strokovno pomoč Gregorja Volka, tako da smo začeli delati in ugotovili, da če pa že smo v parlamentu, bomo pa delali tisto, za kar smo poklicani, in smo začeli razmišljati, kako ustanoviti stranko in se pripraviti na volitve. Tako da smo začeli delati na 3 nivojih. Prvi nivo je program stranke, ki je zelo moderno usmerjen po vzoru tistega, kar sem jaz študiral v Nemčiji, v Würzburgu pred leti. Se pravi, te moderne stranke, katerih cilj je dobra država, je tudi ime, ki sem ga izgradil tudi tokom mojega študija. Gre za nova gibanja posod po Evropi, v angleščini bi to lahko prevedli v courageous state, se pravi pogumna država, kar pri nas sem jaz nekako prevedel v dobra država, kajti ocenjujem, da taki zdaj ni dobra za ljudi, ampak dobra samo za peščico tistih elit, ki so na oblasti, ki se skrivajo zadaj. Zato tudi takšno ime. Stranka je tukaj, če kdo hoče, se pravi, te osnovne ideje bodoče stranke so napisane tukaj. Kratica je Feniks in sicer za obvladovanje finančnih tokov in finančne kriminalitete, zelo ekološko usmerjena, kar Slovenija, kot sem dejal, je zelena, čista, v sodobne energije usmerjena. Potem proti neformalni ekonomiji, vse te oblike prekarnega dela, črni trg, siva ekonomija in vse ostalo. Informacijska družba za podporo mladim in poskrbeti za to mlado generacijo in pa seveda kot rdeča nit vsega tega se pojavlja korupcija v vseh oblikah. In pa seveda na koncu zato, da Slovenijo postavimo na zemljevid Evrope, da uveljavimo se kot aktivni partner v Sloveniji. Se pravi, to so te ideje stranke, mi program imamo, mi imamo sedaj tudi ekipo, ki deluje in pa seveda izgrajujemo delo na lokalnem nivoju. Ravno predstavitev knjige je v tem namenu, da hodimo po Sloveniji, iščemo svoje somišljenike, tiste, ki podobno mislijo, po drugi strani pa tudi nas zanima, kaj so lokalni problemi, kajti jaz pravim, kljub temu, da smo del Evropske unije, vsi odgovori ležijo na lokalnem nivoju več ali manj. Se pravi, poiskati tiste ljudi, ki so pravi v lokalnem okolju, ki prepoznajo to naše delo in ki jih tudi lokalno okolje prepozna kot takšne. Prav, to je ta naša osnovna ideja. Zdaj, kdaj bodo volitve? Jaz upam po eni strani, da čim prej, zato ker z vsakim dnem, dlj kot je takšno stanje, kot je, več ljudi se kadruje, neprimernih na položaje, več pogodb se sklene, pogodbe so tudi za daljši čas škodljivih in več škode se naredi Sloveniji, več bomo razprodali, sploh glede na kadrovanje SDH, DUTB in podobno. Prav, mi smo po eni strani pripravljeni, če bo pa še nekaj časa trajalo, bomo pač toliko bolj pripravljeni, toliko boljše ljudi bomo nekako pridobili na lokalnem nivoju. To je celotna zgodba. Jaz, če sem že enkrat se odločil v to zgodbo, potem sem rekel, gremo pa do konca. Jaz pravim, da sem jaz in Peter in Volk se včasih pohecamo, mi smo še vedno na tisti poti,
ki smo si jo začrtali pred volitvam, ki smo jih zmagali. Ne? In jaz pravim, da je stranka šla v nasprotno pot in da je razočarala in izdala volivce. Recimo, vi ste res najbolj zelo pogumni, ne? Mi volivci, da sploh ne vemo, če bomo še lahko kdaj komu verjeli. Ker jaz mislim, da to, ko smo verjeli Cerarju, a veste, kako je bilo to? Kako smo mi prišli z ženičo z vodo? Mislim, to je neverjetno, to je vas zmagal s tako večino. Ker mi smo verjeli, no recimo, jaz sem zelo naivn človek, ne? Pa sem mislila, da je to, kar on govori. To sam kaže, da smo mladi, da smo padli na to. Vse sem jaz tudi, lejte, pa sem bil zraven, ampak jaz sem toliko bil za to idejo, pa toliko, da nisem gledal okrog sebe. Ne? Zdaj, če bi gledal nazaj, bi mogoče malo bolj razumsko. Prosim? Jaz pravim, da vse te mreže, ki obvladujejo Slovenijo, ne, in so se te mreže zdaj medsebojno steple. Eno od teh starih struktur, ne, do teh novih vezane na borzo in podobno. Se pravi, oboji so, vsak obvladuje en del te SMC-eve skupine. Zdaj so se med seboj v bistvu, ker je ta, jaz pravim temu, ta struktura okrog financ, ne, okrog teh skladov in okrog prevladala nad unimi starimi strukturami iz prejšnjega sistema, ki so bile tudi zadaj. A je zelo možno, da se vam tudi kaj podobnega, da se bi pa na koncu? Ja. Kaj, če možno? Če je zelo možno, da se tudi vam kaj tako. Lejte, ja, tisti, ki me poznajo, vejo, kako sem delal do zdaj. Kaj sem delal? Jaz sem mogoče napako naredil, da ker smo malo preveč poznali familijo Cerarja, da sem jim preveč zaupal. Ne? Se pravi, če bi analizirali moje delo, pa kdo je za mano do zdaj stal, morate vedeti, da moj oče je pleskar, mama je delala v računovodstvu, jaz nimam nobenih mrež, ne? Že iz preteklosti za me. Vse, kar sem dosegel skozi delo, ne? In skozi kariero, ki jo lahko dokažem. Odprete Kobis, recimo Sanča Kobisu, jaz ga nisem, gledajte, koliko sem bil jaz naiven, Kobisa nisem odprl. Če pogledate Kobis, jaz pa Cerar sva bila oba profesorja prej, ne? Nas profesorje merijo po Kobisu. Pa vam sam povem, koliko točk imava. Jaz jih imam 1200, Cerar pa manj kot 300. Pa sem bil toliko naiven, da nisem pogledal. Recimo, jaz sem videl pred ulicami, ne, mož spajali na zboru in naš poslanska je pripeljal na koncerte, ne, in jaz sem ga tako gledala, mojemu možu sem rekel, pa si ne moram verjeti, pa tako mlad gleda, pa tako krasno, pa tako vse. Mislim, res, jaz zdaj, ko bereš Mladino, pa vse te stvari, se mi zdi, da grozno, res. Jaz pravim, da sem, ne vem, ali se njegovi mama brača grobo, ali je bilo tako zgojen, ali kaj se je z njim zgodilo, nekaj se je moralo zgoditi. Ja, lejte, 1. maja, takrat, ko se je vedeli, da bodo volitve, so te mreže vedele, na koga je treba staviti, ker so že vedeli, koliko procentov bo kdo zmagal na volitvah in zgodba je bila medijsko zelo lepo prikazana od takrat naprej. Jaz prej nisem mislila konkretno vas, ampak glede na moč teh mrež, kaj se Lejte, zelo enostavno, sam nadzirati premoženje. Saj kakor hitro jih odsekaš od premoženja, oni izgubijo svojo moč. Ker denarja pa ni več veliko. Zakaj je zdaj taka bitka za teh 15 milijard? Zato, ker je sam še to ostalo. Zdaj zelo veliko ljudi kandidira na zelo malo denarja, pa zmer težje je to narediti, ker smo pa le uspeli določene zakone, pa le nekaj nas je, na to opozarjamo. In je zmer težje to narediti. Tako da je zelo enostavno, sam nadzorovati te finance, pa ne par pravih ljudi na ta mesta postaviti. Pa ljudje se vedno bolj zavedajo, da v bistvu kaj ti pa morajo, ne? V najhujšem primeru zgubiš službo, sam veliko ljudi že s cmokom v grlu ali pa z žaločnim težavam hodi v službo. Čisto se glih, če bo še to službo zgubil, veste, po domač povedano, ne? In bo preživel kako drugače. In jaz pravim, da
Slovenijo bodo rešile pozitivne mreže. Imamo negativne pa pozitivne. Ne? Najmanjša pozitivna mreža je družina razširjena. Otroci, starši pa stari starši, ki si med sebojno pomagajo. Pa še kakšno sorodstvo, pa mogoče lokalno. Ne? In te mreže so odprte in si pomagajo. In to rešuje Slovenijo in bo rešila. Recimo, ali pa takle združenje, ne, je ena neformalna mreža odprta, vsak lahko pride, vsak lahko pove, kaj. Pri zaprti pa samo za tiste člane dobrobit pa ne izdajajo svojih skrivnosti. Ne. In te pozitivne mreže in nadzor financ bo rešil Slovenijo sigurno. Pa vi mislite, da lahko na lokalnem nivoju vodite kot za vas? Seveda se zato pa zdaj hodimo v krog, da se predstavimo, da najdemo tiste ljudi, ki nas podpirajo, da najdemo somišljenike, po drugi strani pa da vidimo, kakšne probleme imate vi, pa da vas spodbudimo. Močno stranko oziroma prodorno stranko najbrž mora biti. Ja, žal je sistem tak, da moraš stranko ustanoviti. Jaz bi raje tudi kako drugače, ampak zaenkrat imamo tak sistem, da moramo stranko ustanoviti, zato smo se to namenili zdaj narediti. Drugače ne gre. Če bi bila pa kakršnakoli druga možnost, bi z veseljem kaj drugega naredil, ampak žal moramo tako jeti. Če dovolite, pripričan sem, da z Junkerjem vse ne boste tekli obliko pa Celje. Ja, ne se Junker so z vsemi ljudi, to imajo tako. Ne, pa zanima sledeče, kako bo tisto rešeto ali pa sito, pravzaprav že rešeto, ki bo sjalo v državnih službah. Ker točno vemo, lep primer je bil na A-kanalu, ko je šel direktor. A ni to sramota? Ja. In so ga postavili v kot, namesto da ga bi sunili v red, pa nagnali. A tistega pa nič ni vedel? Nič ni vedel. Lejte, tukaj je vse na predstojnikih teh institucij, ne, mi smo negativno kadrovsko selekcijo vodili, ne, ampak vse na predstojnikih. Jaz pravim, da predstojnik more začeti izvrševati zakon. Zakon imamo čisto dober. Ne. Predstojnik je dolžen za finančno poslovanje, konflikt interesov odpravljati, konkurenčno klauzulo in za ugled institucije skrbeti. Ne. In predstojnik je tisti, ki mora skrbeti za te ljudi v instituciji in točno vedeti, kaj kdo dela. Ne. In ga nadzorovati. Jaz pravim, da je od tega predstojnika odvisen, da mu, če ne drugače, zjutraj naložiš del, pa v 3:30 prekontroliraš, kaj je naredil, pa vse zapišeš. A ne. In potem lahko čez par mesecev rečeš, tole pa tole je bilo narejeno, to pa to ni narejeno. Ne. Ga premestiš in pripeleš do tega, ali se dokaže, da je nesposoben, ali pa bo sam šel, ker bo videl, da je treba delati. Ne. Ampak pol moraš ti kot predstojnik delati. Ne. Moraš biti skozi tam in moraš točno nadzorovati. To pa žal jih ni dosti. To je taka pravilna. Ne. Imaš veliko dela, ampak počasi počistaš institucijo. Nismo se tudi lotili tistega velikega projekta, ki je bil obljubljen, prestrukturiranje državne uprave. Nekateri uradi in agencije imajo veliko dela, nekateri pa malo. Ne. In pol premestiš ljudi v tam, kjer je malo dela, v tam, kjer je več, in pol ali zmorejo delo, ali pa spet sami grejo. Ne. Prav ta prestrukturiranje je tudi potreben državnih služb. Rešitev je, da imaš pisano, da bo izmanj. Ja, več, ko bomo dobili, pa več pravih ljudi, ki se nam bo priključili tako na lokalnem, kot druge, kakor veste, vi izvolite v bistvu poslance v državni zbor. Ne? In boljši, kot bodo izvoljeni, pa več, ko se nam bo pridružili, lažje bo takšne spremembe dosežne. To je res. Seveda bo zelo težko kaj tazga narediti kot na prejšnjih volitvah. Pred volitvami so bili ljudje res razočarani, ne? In so verjeli v to, kar jim je bilo obljubljeno. Ja, mislim, da je še predvsem mladi. Ja,
približati se mladim, da dobijo službe. Lejte, tudi to, kar se prikazuje, ne, zdaj se po eni strani prikazuje, koliko delovnih mest za mlade in vse podobno. Ja, ampak to so bile vse prekarne oblike dela, ne, za določen čas in določene oblike dela, zato tudi beg mladih v tujino. Jaz sem že več let opozarjal na ta problem, da ena revna država, kot je Slovenija, plačuje enega mladega, da študira 15 let, potem gre pa delati v bogato Nemčijo, ne, ko je izšolan, ko zna nemščino, ko zna angleščino in vse. Ne. Oni pa niso nič plačali za njega in ga tam izkoriščijo, užamejo, pa se pa na socialo spet vrnil k nam. Ne. Tako da to... Kontra, tako v Avstriji, ne. Ja. Zmanjšali so plačo, zaostrili so zakonodajo, Ja. tako da... Do tujcev. Do Slovencev. Ja, tako je Slovenci, tako je. Da se to bi tudi mi za Albanca mogli narediti. Albanci so v nekateri okolji hladali problem, da mogli biti sploh na Slovensko. Tako da te vzorci je potrebno zelo razmisliti o teh vzorcih in kako in izkoristiti to, kar imamo. Prav se pa nas isto izkorišča. Se imajo, Albanci imajo, Bolgari delajo za 2 evra, 3 evre, prikazno delo, nič se ne naredi. Zato sem pa jaz rekel, da je treba spodbujati tista podjetja, ki imajo odprt račun tukaj, ki plačujo davke tukaj in ki zaposlujejo našo delovno. Inšpekcija ne dela nič, ker nima pristojnosti. Ja. Ne, od te prekarne oblike dela, pa to, kar pravijo, bo delal doma, ko se fino sliši. S tem se podjetje reši stroška pisarne, ogrevanja in vsega ostalega. Ne. Tako da moramo res začeti spodbujati našo produkcijo. Mi preveč proizvajamo tisto, kar ne rabimo, poceni proizvajamo za tujce, pa pol uvažamo nekaj, kar rabimo, pa bi lahko sami delali. Ne. Prav, malo moramo tudi v tem gospodarstvu, ne da bomo delali posle za tujce, kar sicer je dobro za izvoz, ampak da vidimo tudi, kaj potrebujemo in sami začnemo s svojimi ljudmi delati tisto, kar potrebujemo. Če se prijemljamo ekologijo, recimo lepa gesta, da ko so v Sloveniji pobirali sveti, pa to ekološko očisti Slovenijo, sam pogrešam pa to, da greš v trgovino, dobiš na vlake, ki jo moraš plačati, nimaš pa možnosti, da to na vlaku vrneš v trgovino, ampak ti spet plačaš za odvoz smeti, da ti to odpeljajo. Prej plačaš in pol plačaš. Ja, prevalili so vse na nas. Glejte, vse zdaj vi v bistvu smeti sortirate, pa to pa še plačati morate, da lahko sortirate. Ne? Ja, če poenostavimo. Ne? Gospodarsko, to se govori, ja. Ampak nisem še kaj v bistvu pa... časopisov o tem, da bi trgovine sprejemale vso naklado, ki jo moraš ti, karkoli kupiš v neki embalaži in to ne moraš ti v trgovino vrniti. Če navadne steklenice ne moraš vrniti. Ja. Če pogledamo včasih, kako je bilo, ste šli z steklenicam v trgovino, pa dobili ste vse razgradljivo in podobno. Ja, tega. In tukaj se vse premalo pritiska na trgovino, pa pritiska na nas potrošnike. Dobro, recimo, pravi strojko ga kupi, pa lahko vrneš, ne? Te vpede, to je zamenjava, ampak Ne, tukaj se absolutno strinjamo in smo na istem nivoju. Je pa res, da Slovenija v primerjavi z nekaterim drugim državam za čuda je še zelo čista. Ne? Tako to vsi tujci opažajo, ko pridejo k nam. Ne? Jaz sem bil zelo razočaran tudi na Norveškem in drugje glede tega. Ja, ubogamo še. Ja. Ja, jaz sem se ravno danes pogovarjala z enim znancem, ki je bil štorodni v koaliciji, to zdaj čisto nekaj drugega, ampak je rekel, da recimo pod nas še vedno vse štima napram neki Ameriki, sploh ne bojo zdravnikov, ne glede na to, kaj so. So na sreči nekaj Slovenca, ki je rekel, bom šel samo pogledati, kaj je narobe, če ne bo kaj pristati, što če je tako ljubljano. Recimo, to mogoče, da je preveč negativnih stvari na televiziji.
Glejte, mi opazimo, kaj je narobe, ne? In vemo, kaj bi bilo lahko boljš, ker nam nekdo ukrade tisto, kar bi bilo lahko boljše. Ne? Če greš pa malo v tujino, jaz, ko sem veliko okrog, sem zelo vesel, ko nazaj pridem. Ne? In res, dejansko so tam problemi še večji. Recimo to, kar jaz delam, mi je kolega na Norveškem rekel, pa ti to vse poveš na televiziji, pa to. Ne? Sem rekel, ja. In rekel, le, jaz bi že službo pri nas zgubil. Ne? Pa mi pa Anglež rekel, ja pa, veš, tebe bojo začeli zasledovati. Ne? Sem rekel, pa mene že 10 let zasledujejo. Ne? Se pravi, tako da te problemi so povsem enaki tudi v razvitih državah. Ne? Sam mi, kot majhna država, imamo to prednost, da bi lažje to nadzorovali, pa vemo, da bi nam bilo lahko boljše. Ne? Samo v tem, pa vidimo, da eni zelo bogatijo, pa to ni pravično. Ne? To bi pa lahko prekinuli, pa bi imeli potem več denarja in za bolnice, kot ste rekli, ali pa za tretjo os, ali pa za karkoli. Ne? Če ne bi na drug stran drugi se toliko obogateli. To je tisti problem, po mojem, ki nas najbolj tare. Sam, recimo, jaz to ne moram verjeti, ne vem, zakaj te ljudi, ki so nam ta denar prihili, dostop trpali zapor, ali nisem vrtnejo. Ja, zapor stane, ne? Zapornik stane več, kot pa mi dobimo od Nemca, ki gre v Portorož v hotel. Ne? Mi več plačamo za zapornika, kot je pa on Nemc plačal za hotela. Ne? To se mi zdi tudi, recimo, jaz takih stvari ne moram razumeti. Imamo to mene eno družino, ima izobrazno, bo ni mogla biti služba, imati tudi otroke, postaje. So poli začela peč neko pecivo. Ne? In poli spekla v enem mestu, je spekla neko malenkost. Ampak so prišli takoj k njej in je mogla takoj plačati davka. Ne? Mislim, jaz to sploh ne moram vedeti, tam so do taki milijoni, vse je šlo, pa kakoli nič ni bil, pa nič se ne dokaže, pa nič ni, pa nič se ne vem. A veste, sploh ne moram več kjer mu verjeti, da bo sploh kaj pripeljal nazaj. Zato, ker tam se upajo, pa tam noben ne bo kompliciral, ko se jo pa na unga spravil, bo pa odvetnik, pa bojo takoj komplicirati začela. Ne? Se pravi, tukaj postopke poenostaviti, pa tisto, kar imajo Avstrijci, pavšal recimo. Ne? Plačaš en pavšal, pa si pol zainteresiran, da čim več produciraš, pa imate pol te sejme, pa razne oblike prodaje. Ne? Seveda, ampak tukaj so po mojem, jaz ne vem, če sposobni. Takoj ne vem, tako so potem takoj dal plačati, ne vem, mislim, vejte, no. In pomakali vsi pa. Ne vem. Moji otroci pravijo, nami sama zbijo, mi smo luknili s samo leti, pa kako hočeš. Zdaj, ne vem, jaz sem nekaj čekaj, sinu mojemu, si bi ga mogoče, jaz tudi za mene se zdi, sve, da ima malo prevarki novotrine. Ne vem, kako mislite. Da mladi smo što. Bomo morali zaključiti. Lejte, meni je bilo veselje tole se pogovoriti, kakorkoli. Lahko nas kontaktirate na spletni strani Zavod Dobra država. Se tudi vam, da bom še zahvalila za ta večer, za to predstavitev knjige, idej. Upam, da mogoče prekine to apatijo, ki vendarle vlada, mislim, da marsikje v teh okoljih, da vam uspe, če nam sodišče poštimate, ste zmagovalci. Podarjam vam eno knjigo Na planoti Ravne. Avtorici sta sodelavki Simona Šuler-Pandav, Simona Vončina. Opisuje ta prostor, kjer ste zdaj in upam, da se še kdaj vidimo. Bom z veseljem prebral, pa hvala za povabilo.